Ljubljana in Slovenija, prebudite se! Živimo v trenutku evropske in ameriške negativne globalizacije. Potekajo vojne, svetovni in evropski konflikti, katerim ni zlahka videti konca. Slovenska politika noče o teh dejstvih spregovoriti nobene jasne besede. Dovolj jim je le, da poskrbijo za lastne egoistične interese, tako nadalje siromašijo ljudstvo. Vsak dan lahko vidimo njihov medsebojni boj. Kdo bo sedel v prvih vrstah in prikimaval imperialističnim interesom ter na ta način poglabljal krizo doma in v svetu? Naredimo temu konec. Rešitve so na dlani. Nudim vam vsebinske rešitve in ne le kozmetične popravke. Ljubljana je Slovenija v malem in postala bo zgled celotni Sloveniji. Brez dobrega zasebnega gospodarstva in podjetništva je nemogoče graditi uspešno in socialno vzdržno državo. Ljubljančani in Slovenci, vrnimo se k pravim vrednotam človeka in spremenimo naš svet. Glasujte zame in zmagajte!